Dragi kotičkarice in dragi kotičkari, lepo, lepo pozdravljeni v današnjem Facebook Liveu. Torej, danes bomo govorili, oziroma bomo govorile o čiščenju obraza in o enem posebnem tipu izdelka, in to je oleo gel. Torej, za oleo gel je marsikdo med vami že slišal, verjamem pa, da je marsikakšna med vami tudi taka, ki vam je mogoče to en tak nov pojem. Tako da nekaj besed bo vsekakor povedanih o samem izdelku, torej o oleo gelu kot o tipu izdelka, zakaj je mogoče drugačen, zakaj je bolj primeren za našo kožo, oziroma na splošno bomo obdelali čiščenje, bomo obdelali, kaj je pomembno pri čiščenju, bomo povedali, zakaj je to zelo pomemben korak, ki ga zelo, zelo, zelo pogosto zanemarjamo oziroma ne dobi dovolj poudarka. In pa seveda govorile bomo o tem, kateri izdelki so najboljši za čiščenje in predstavlja oleo gel. Torej še enkrat lepo, lepo pozdravljene, lepo, lepo pozdravljeni, če je med nami kakšen moški. Običajno smo bolj kot ne punce na kupu, ampak no, vsak je tukaj, se nam pa vseeno pridruži kakšen moški. Jaz upam, da ne bo zameril, da bom govorila bolj kot ne o ženskem spolu, ker še vedno večinoma so tukaj kotičkarice in ja, sem nekako vajena govoriti kar v ženskem spolu. Če je pa kakšen fant, ki je, naj se pojavi, zato da bom vedela in bom pač spremenila moj način nagovarjanja. Maja, lepo, lepo pozdravljena, torej lepo prosim, če se vidimo, če se slišimo, dajte spustiti kakšnega srčka, napište, da smo skupaj, da se vidimo, da se slišimo. Jaz bom samo za vsak slučaj vseeno še preverila. To smo unika, smo control freaki, a ne, pa moramo vedeti, da vse štima. Tako da jaz bom samo preverila na naravnem kotičku, da vidim, da vse v redu poteka. Ok, torej smo v živo, vidim. Superca, torej še enkrat lepo, lepo dobrodošle. Torej, današnja tematika je čiščenje kože. Nina, živjo, zdravo. Alenka, živjo. Torej, današnja tematika je čiščenje kože in pa v povezavi s tem seveda naša nova mesečna receptura in pa nekaj besed o oleo gelih za vse tiste, ki vam je mogoče to nov pojem. Glede na to, da se še nabiramo, samo za začetek, tako kot vedno, samo tri besede o mesečni formulaciji oziroma o našem formulatorskem kotičku. Torej, vsak mesec naše formulatorke, Tina, Olja in jaz, za vas sestavljamo formulacije za vse tiste, ki mogoče želite delati po preverjenih recepturah, ki želite neke recepture, za katere ste prepričani, da uspejo, da so varne, da so učinkovite. Večinoma gre za recepture, ki jih uporabljamo tudi same, se pravi, verjemite, da so res dodelane in res se za njih maksimalno potrudimo, ker so to izdelki, ki jih uporabljamo tudi mi. Miljana, živjo. Torej, lepo, lepo pozdravljena. Jana je napisala po kislem dnevu en lep in poučen večer. Ja, vsekakor to bo. Tiste, ki ste z mano redno, že veste, in verjamem, da je to večina, torej že veste, da imamo presenečenje, ki to več ni. Se pravi, tiste, ki pridno komentirate in ste danes z mano v živo in odgovarjate na moja vprašanja, ste na koncu v žrebu za mesečno recepturo. To je lahko tokratna mesečna receptura, se pravi čistilni oleo gel za obraz ali pa katerakoli mesečna receptura od naših preteklih oziroma katerakoli mesečna receptura, ki še pride, torej niste omejene na to, katero si izberete. Torej tiste, ki ste z mano v živo in ki odgovarjate na moja vprašanja oziroma ki se redno javljate, kaj napišete, kaj povprašate, odgovorite, ste v žrebu na koncu za našo nagrado. Danes govorimo o čiščenju kože, o oleo gelu. Seveda je to naša nova mesečna receptura v sklopu formulatorskega kotička. Irena, živjo, Jerica, živjo. Vsak mesec za vas pripravljamo recepture za vse tiste, ki želite ustvarjati, ampak želite pred sabo imeti recepturo. Kljub temu, da vam spišemo recepturo, je mišljeno, da si jo na koncu prilagodite, zato ker vse tiste, ki ste z mano že dlje časa, veste, da je moj moto vsaka koža je zgodba zase in da je moj namen na koncu, da si recepture popolnoma prilagodite. Razumem pa, da je veliko takih med vami, ki želite neko preverjeno recepturo imeti pred sabo in mogoče izhajati iz tiste in jo potem dodeljevati tako, da vam je pisana na koža. Alenka, živjo. Prva tematika, ki bi jo danes želela obdelati, je čiščenje obraza.
In glede na to, da bomo govorili o oleogelu, me vseeno zanima, ali poznate oleogele, ali že izdelujete oleogele, ali že uporabljate oleogele, ali vam je oleogel mogoče ena taka čist nova, en čist nov pojem, en čist nov tip izdelka, ki ga mogoče še niste uporabljali. Torej, gre za mogoče mačkan drugačen tip izdelka, oziroma ne bom rekla drugačen, kakor nekoliko manj poznan, kakor marsikateri drugi izdelek, tako da me zanima, a že poznate oleogele, a že izdelujete oleogele, a že uporabljate oleogele. Ja, Nina, lepo hvala, torej Nina vam v komentarju vam je že dala link do recepture in pa spomnila, da do jutri, torej do vključno jutri vas dan, imate 10% popusta, torej ob vsakem lansiranju nove recepture damo 10% popusta, tokrat upišete v temu primerno okence za kodo za popust, upišete čista 10, torej čista 10 skupaj, vse z velikimi črkami in dobite 10% popusta. Maja pravi, da ne pozna, razen kar ga včasih omenimo, da tudi še ne izdeluje in ne uporablja. Ok, Maja, torej super, danes bo nekaj novega. Torej, če se ne motim, recepturo že imaš. Tako da bomo danes samo mačkano teoriji več povedali, ne, zato da boš vedela, zakaj gre, zakaj je tako super in pa verjamem, da z veseljem uporabljala. Je, tudi Jerica pravi, da še ne poznam, da se mi pazi, da deluje kot olje z, z manganom, bomo predebatirale. Za začetek, torej jaz bi štartala, torej jaz bi štartala s čiščenjem. Čiščenje je zelo pomemben korak, ki tiste, ki dobite naše novičke, že veste, ne sem napisala, da je pogosto mačkan zanemarjen. Jaz verjamem, da večina med vami čisti svoj obraz, ampak se mi zdi, da ne damo toliko poudarka na čiščenje, kot naprimer na neke prefinjene kremice, serume in podobno. Alenka pravi, da je enega dobila, da bi ga pa rada izdelala sama. Miljena pravi, da ja, da uporablja oljni čistilni gel, super. Torej, nekaj vas je čist na novo, ne poznate oleogelov, nekaj vidim, da vas že pozna, torej super, bo danes nekaj novih informacij. Torej, čiščenje obraza pogosto čist premalo pozornosti posvetimo in danes bi podarila, kaj je pravzaprav namen čistila za obraz. Seveda nam je vsem jasno, da gre za čiščenje obraza. Torej, namen je, da s čistilom odstranimo nečistoče, da odstranimo vse polutante, ki so se spravi delce onesnaženja, ki so se čez dan nabrali na naši koži, da odstranimo morebitno dekorativno kozmetiko, torej make-up, če ga uporabljamo, da odstranimo SPF za vse tiste, ki ste že pridni in ga uporabljate, da odstranimo ostanke sebuma in tako naprej. Torej, namen je temeljito čiščenje kože. Ampak, glavni izziv je, da zelo veliko čistil je agresivnih, preveč agresivnih do naše kože, iz tega razloga tudi absolutno razni geli za prhanje in ostali izdelki, ki so namenjeni drugim delom, čiščenju drugih predelov telesa, niso primerni za čiščenje obraza, pa tudi čistila za obraz so pogosto preveč agresivna, seveda je to odvisno od stanja naše kože, od tega, koliko naša koža, koliko je zdrava, koliko upravlja svoje funkcije, ampak veliko čistil, ki jih ali kupujemo ali izdelujemo, v bistvu preveč očisti, kar pomeni, da ne odstrani samo sebuma, da ne odstrani samo make-upa, da ne odstrani samo SPF-a oziroma vseh nečistoč, ampak da dejansko tudi del naših medceličnih lipidov odstrani, torej to prvo linijo obrambe, a ne, kar pomeni, da pridemo do nam zelo aktualne tematike, o kateri ves čas trobim tiste, ki ste z mano, in to je do lipidne barijere. Torej, čistila so tista, ki zelo pogosto porušijo lipidno barijero, oziroma čistila so tista, ki najpogosteje porušijo lipidno barijero. In lipidna barijera, če je porušena, tiste, ki ste z mano že dlje časa, o tem zelo veliko govorim, to sproži en tak domino efekt
In to pomeni, da pride do suhe oziroma izsušene kože, koža se lahko lušči, lahko se pojavi rdečica, lahko se pojavi pikajoč občutek, občutek, da koža peče, lahko se pojavijo preobčutljivostne reakcije, lahko se celo pojavijo alergije, v skrajnih primerih tudi dermatitisi. Torej vse to je lahko, ne nujno, ampak je lahko posledica porušene lipidne barijere. Maja pravi, da je res, kot je omenila Miljana, da oljni čistilni gel je oleogel, tako je. Ni nujno, da je... ok, bom ostala pri tem, ja. Ok, super. Maja pravi, da je ravno danes ga prvič delala in da komaj čaka, da sproba. Superca. Torej, če grem nazaj na lipidno barijero, ko se lipidna barijera poruši, to za sabo potegne zelo, zelo veliko enih težav s kožo. In ni problem samo, da je naša koža izsušena, da prehitro izgublja vlago, temu rečemo transepidermalna izguba vode oziroma vlage iz kože, ampak problem je v tem, da če mi nimamo te prve linije obrambe, in to je lipidna barijera, je naša koža, dajmo tako reči, je naša koža dovzetna za udor tujkov iz okolja. Kaj to pomeni? To pomeni, da stvari, ki bi sicer ostale na drugi strani naše kože in je mišljeno, da tam ostanejo, dejansko prehajajo ne zelo globoko, da se razumemo, ampak globlje, kot je mišljeno. In seveda, kaj se zgodi? Zgodi se imunski odziv, naša koža odreagira in to lahko za sabo potegne zelo veliko enih težav s kožo, tako da lipidna barijera je ključna in ne glede na to, kaj želite svojo nego dosežiti, govorimo o anti-age negi, hiperpigmentacijah, aknah, kukarkol, vedno najprej saniramo lipidno barijero, če je ta porušena. Tako da, ne glede na to, kaj je cilj naših izdelkov, cilj naše nege, vedno štartamo s tem, da če lipidna barijera ni ok, najprej gradimo lipidno barijero, zato ker če vi želite naprimer anti-age nego in mi želimo buildati kolagen v dermisu, ne bomo naredile popolnoma ničesar, če je naša lipidna barijera porušena, kar pomeni, da pride do vnetij in vnetja vedno razkrajajo kolagen, in mi nismo naredile popolnoma ničesar. Tako da na prvem mestu je vedno lipidna barijera in šele potem gremo v bistvu na vse ostale problematike. Ok, Alenka pravi, da je zato postal zanimiv za odstranitev SPF, točno to in o tem bomo govorile. Mateja, živjo. Ok, naslednja stvar, torej še vedno smo pri čiščenju obraza. Škoda, ki jo lahko naredimo z neprimernim čistilom, je tako velika, da jo zelo težko, oziroma potrebujemo veliko enega truda, da jo z izdelki, z drugi kozmetičnimi izdelki popravimo. Zato je res ključno, da je čiščenje sicer temeljito, ker mora biti, še posebej, če uporabljate make-up, še posebej, če uporabljate SPF, ampak hkrati mora biti pa tudi zelo nežno, zato da lipidne barijere ne poruši. In v bistvu glavni problem tukaj so čistila, ki vsebujejo površinsko aktivne snovi, tukaj govorim o surfaktantih, predvsem o detergentih, se pravi tiste, ki so vam mogoče tele pojmi mačkan bolj na novo, ki vam niso toliko znani. Torej, detergenti so tiste površinsko aktivne snovi, ki povzročajo čiščenje, posledično zelo pogosto penjenje. Torej, če se vaš izdelek za čiščenje peni, potem vsebuje detergente. Ko govorimo o čiščenju obraza, je to pena za obraz, to je gel za obraz, če se peni, to je micelarna vodica, torej vse to vsebuje detergente, seveda pa tudi šampon, absolutno, gel za prhanje, absolutno, intimno milo, torej vsi čistilni izdelki, večina čistilnih izdelkov, običajno vsebuje površinsko aktivne snovi oziroma bolj natančno detergente. In ti detergenti so pravzaprav tisti, ki delajo škodo lahko, če jih je preveč oziroma če je poudarek na tem, da se penijo in je namen, da je veliko pene in posledično tudi veliko očiščenja. To sicer ni nujno vedno 100% enako, ampak zelo pogosto pa je. Zakaj so preveč agresivni? Malo smo se razvadle. In navadili smo se, da če se izdelek ne peni, a ne, da imamo občutek, da ne čisti, kar seveda ni nujno res, ampak
Naša koža na obrazu je najbolj občutljiva, je precej bolj občutljiva, dovzetna, kot pa koža, ki je druge na telesu, zato je res pomembno, da so čistilna sredstva zelo, zelo blaga. Ker še enkrat podarjam, škoda, ki jo naredimo s čistilnimi sredstvi, to škodo težko popravljamo oziroma je veliko truda potrebnega, da zato, da popravimo to škodo. Tako da najboljš, kar lahko naredimo, je to, da enostavno ne ščistimo kože preveč. Ok. Če vam po čiščenju obraza kožo vleče skupaj, če imate občutek zategnjenosti, če imate občutek izsušenosti, vse to pomeni, da je vaše čiščenje preveč agresivno. Če dobivate naše novičke, sem lepo v njih napisala, potem imate direktan dokaz, da nekaj ne štima, ampak lahko pa je čiščenje preveč agresivno, pa tega tudi ne opazimo oziroma ne vemo. Definitivno pa, če to občutite po čiščenju, potem tukaj nekaj ne štima oziroma bi bilo dobro iskati alternativo in prilagoditi sredstvo za čiščenje. Jaz bi povedala eno nedavno svojo izkušnjo, torej pretekli vikend sem bila na hrvaški obali v hotelu. Jaz sem, moram povedati, kljub temu, da pač jaz uporabljam naravno kozmetiko, delam svojo kozmetiko, ampak jaz nisem občutljiva na to, da se uporabi karkoli drugega, oziroma se mi zdi celo včasih dobro za kožo, da uporabi tudi kakšno konvencionalno kozmetiko, tudi kakšno zadevo, ki jo sama ne bi izdelala, zato da se koža preveč ne razvadi in dejansko obstajajo ženske, ki odreagirajo na določene izdelke zato, ker se pač njihova koža navadila na zelo, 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 tako bi rekla, nežno nego, ali kako bi rekla, kukarkoli, not the point. V glavnem, bila sem v hotelu in jaz sem tam uporabljala tisto, kar so oni imeli, se pravi, jaz ne nosim s sabo mile za roke in tako naprej, tisto, kar imajo tam, uporabim tam, ne kompliciram. Kaj se je zgodilo? Se pravi, pod tušem je bilo sredstvo, ki je bilo namenjeno šamponiranju, tuširanju, intimni negi, pač vsem, all in one, a ne? Jaz sem ga seveda uporabila, sem se stuširala, kaj se je zgodilo, ko sem jaz prišla, ko sem se jaz pač sfrotirala, ko sem prišla pred ogledalo, sem videla, jaz sem uporabila to tudi za čiščenje obraza, kar ni najbolj primerno, ker te izdelki so čist preveč agresivni, ampak sem rekla, ne bom komplicirala, pa zdaj izpod tuša hodila po svoje čistilo, ker sem ga pozabila vzeti. Ko sem jaz prišla do ogledala, jaz sem prav videla, moja koža se je čist svetla, ampak svetla ne v smislu, moja koža je mastna, ima veliko sebuma, ampak ne svetla v smislu sebuma, ampak svetla v smislu vse svoje lipide, ki jih moja koža ima, sem jaz tistim čistilom odstranila. In preden sem se jaz frotirala, sem jaz že čutila nelagodje na svoji koži, to, da je koža ne zategval, ker moja koža je mastna in ni zelo občutljiva na te stvari, ampak še vedno čutila sem, da je popolnoma odstranjena vsa maščoba, ki sem jo na koži imela in ne govorim samo o sebumu, govorim prav o teh medceličnih lipidih, se pravi lipidih, ki gradijo našo lipidno bariero. In ko sem se pogledala v ogledalo pred sabo, sem rekla, ojoj, čim hitrej tonik, kremo gor, zato da koža dobi nazaj nekaj maščobe in se potem čez noč regenerira. Jaz imam tudi barierni serum, torej en serum, ki je posebej namenjen grajenju lipidne bariere, tako da sem še tisto dala gor, zato da se je moja koža potem opomogla. Torej, točno sem videla, ko sem se pogledala obraz, pustimo, da sem itak čutila, ampak ko sem se pogledala obraz, sem videla tist en tak poseben sijaj, ki dejansko pomeni tisto zategnjenost obraza, da sem jaz vse maščobe dol odstranila. No in to je ta občutek oziroma to je ta videz, ko dejansko imamo sredstvo, ki je preveč agresivno oziroma premočno. Ok, v tem primeru, v takem primeru oziroma če imate take težave, vam toplo priporočam mojo luksuzno kremo s ceramidi, torej za suho in sušeno kožo oziroma kožo s porušeno lipidno bariero je nujni so fitosteroli, nujni so ceramidi in pa seveda prave maščobne kisline, torej ni vseeno, katera olja, masla uporabljate, zato da lipidno bariero zgradimo nazaj.
Ja, Maja pravi, da bi bila to lahko mesečna receptura, torej serum za grajenje lipidne barijere. Delamo že na tem, sicer bolj v smislu je bilo mišljeno delavnice, ampak definitivno bomo poskrbele tudi za to, ker ja, mislim, da ste mnoge, mnoge med vami take, ki bi vam to prav prišlo, ker imate kar veliko težav s tem, moram reči. No? Ja, Alenka pravi, da sem imela grozno sprano kožo, se pravi brez maščob, ja, definitivno, oziroma, da je vsaj to njena izkušnja, ja, Alenka, točno to, pač točno to se je zgodilo, ne. Ok, zdaj sem pa mačkan firbec, torej, kaj pa vi uporabljate? Kaj uporabljate za čiščenje kože? A imate isti izdelek zjutraj in zvečer? O tem bomo še mačkan zdaj govorile. Kaj je tisto, kar najraje uporabljate oziroma kaj uporabljate? Tukaj je samo, da vas spomnim, no judging, se pravi, nobenega ne bomo kregali zato, ker uporablja nekaj, kar ni primerno, tukaj smo zato, da se učimo, tukaj smo zato, da debatiramo, tukaj smo zato, da dobite nova znanja, tako da čist iz firbca me zanima, kakšne izdelke uporabljate za čiščenje, kaj zjutraj uporabite, kaj zvečer uporabite, če je slučajno različno, lahko je isto. V glavnem, tiste, ki ste danes z mano v živo in tiste, ki boste pridno odgovarjale, ste v žrebu za mesečno recepturo, lahko tokratno, se pravi čistilni gel, čistilni olej gel za obraz ali pa katerokoli drugo preteklo oziroma prihodno. Alenka pravi, serum za barijero. Yes, bo prišel. Ok. Naslednja tematika, ki sem jo želela danes obdelati, je torej ta, se pravi, rekel sem, da mora biti čiščenje temeljito, ampak hkrati dovolj nežno in bi želela z vami predebatirati, kaj to pravzaprav pomeni. Jerica pravi, da uporablja moj recept z bloga, torej predvidevam, da dvofazno čistilo. Se je usul enih, se pravi, salicilna zjutraj in zvečer, super. Največkrat ne čisti obraz, Alenka, ok, izupam, da se bo to s časoma spremenilo. Vida pravi, da že uporablja oleogel zvečer, zjutraj pa kar vodo, ok. Bomo ravno zdaj predebatirale. V glavnem, kar veliko njih komentarjev se je usulo, superca, vidim, da ste pridne, da marsikaj uporabljate. Bomo vas zdaj povedale, kaj je tisto, kar je bistveno, potem se pa same zberete čistilo, ki vam ustreza. Ok, torej povedale, Mateja pravi dvofazno čistilo, ki si ga sama naredi, superca, Mateja. Torej, kar bi želela z vami predebatirati, torej, ravno kar smo povedali, kaj je problem preagresivnih čistilnih sredstev. In oleogel, o katerem bomo danes govorile, je pravzaprav tako čistilno sredstvo, ki zaščiti oziroma ohrani lipidno barijero in prepreči, da bi čistilno sredstvo našo kožo preveč izsušilo. Vseeno pa je pomembno, da je čiščenje temeljito. Torej, zakaj? Tukaj bi mogoče eno stvar omenila, samočka še vaše komentarje preberem. Maja pravi zjutraj z vodo, si mi ušla Maja, zvečer s čistilom, ki vsebuje bolj nežne detergente, ok, torej super. Potem imamo olje, največkrat ricinusovo, pravi Irena, na to naravno milo in hidrolat zvečer, zjutraj samo hidrolat lavandina, ravno hidrolate bomo tudi ravno zdaj sem mislila na to povedati. Zjutraj pa potrebi salicilno, zvečer obvezno, Alenka, ok. Ok, torej prva stvar, ki sem jo želela pri čistilu povedati je, zakaj tonik ni primerno čistilo oziroma ni zadostno čistilo. Zelo je odvisno, kakšno imate nego, ampak ali uporabljate tudi make-up, pa SPF zaščito, ampak na naši koži so določene snovi, določeni polutanti, določene nečistoče, ki so hidrofilne in določene, ki so lipofilne. Če mi čistimo našo kožo samo s tonikom ali samo z vodo, boste ves prale hidrofilne, se pravi vodotopne snovi. Ne boste pa sprale lipofilnih oziroma oljetopnih. Okay. Zdaj, če je to so samo neke nečistoče iz okolja, pa če imate recimo bolj suho kožo, ne bom rekla, da je idealno ali pa da je ok, ampak ajde še gre nekak skos. Če imate ve mastno kožo, imamo mi viška sebuma na ta način višek sebuma ne odstranite, torej že tukaj bi bilo dobro imeti neko stvar, ki je delno vsaj lipofilna in ta sebum
na nek način odstrani. Kukar pa vi uporabljate make-up in ali pa tudi upam, da v čim večji meri zaščito, se pravi zaščitni faktor pred UV žarki, v tem primeru pa voda, tonik in podobne stvari absolutno ne grejo skozi. Zakaj ne? Zato, ker UV filtri so večinoma lipofilni, ne samo to, celo klasična čistila v smislu čistilna pena, čistilni gel, micelarna vodica jih ne raztopijo, ker to so take kar konkretno trdovratne zadeve in potrebujejo maščobno topilo, torej maščobno čistilo. Tako da, če ste pridne z SPF-om, je skoraj da nujno, da uporabljate vsaj neko čistilo, ki vsebuje tudi lipide, o tem bomo zdaj tudi govorili. Maja pravi dvofazno čistilo zvečer, voda zjutraj, Alenka pravi gel salicilno, vendar se mi zdi, da mi pobere preveč maščobe. Ok, torej bo tale olev gel bolj idealna varianta. Ok, torej tonik ali pa voda teh stvari ne odstranta, ne SPF-a, ne make-upa do konca, se to ne govorimo, zdaj se pa vidi, da vi imate še puder gor, ne, ampak vseeno tudi pudri so tako najeni, da v bistvu jih samo voda ali pa samo tonik ne raztopi, zato se zelo pogosto, če uporabljamo make-up ali pa če uporabljamo SPF zaščito oziroma zaščito pred UVA in UVB žarki, se pogosto lotevamo oziroma poslužujemo dvojnega čiščenja obraza. Tako da na tej točki bi povedala par besed o dvojnem čiščenju obraza, tiste, ki še ne poznate, oziroma na tej točki me tudi zanima, a že poznate dvojno čiščenje obraza, a ste že slišali, a ga mogoče izvajate, a razmišljate o njem, a ste mogoče poskusili, pa vam ne ustreza. Torej, govorimo o dvojnem čiščenju obraza, torej to je ena taka posebna korejska metoda dvojnega čiščenja, torej izhaja iz Koreje oziroma azijskega dela, ampak se je že dolgo časa nazaj razširila po vsem svetu in je pravzaprav zelo veliko uporabljena. Torej, seveda je iz dveh korakov, a ne, zato se je reče dvojna metoda, torej še enkrat samo, da vas spomnim, se tiste, ki ste v živo z mano in ki odgovarjate na vprašanje, ste potem na koncu v žrebu za nagrado, torej zanima me, a že poznate dvojno čiščenje, a ga uporabljate, a ste ga sprobali, pa vam je všeč, vam ni všeč, a niste še nikoli slišali zanga, torej karkoli od tega. Torej, iz dveh korakov je sestavljeno dvojno čiščenje, seveda. Prvi korak je anhidridno čistilo, torej lipofilno, lipidno, torej maščobno čistilo. Zdaj, tukaj imate veliko izbire. Lahko je to običajno olje, kar sicer najmanj priporočam, ker to ni najboljša varianta, ampak tudi ta varianta gre. Lahko je to masleno čistilo, lahko je to balm čistilni, lahko je pa seveda olev gel, o katerem bomo še govorile. To je prvi del čiščenja. Potem imamo pa drugi del čiščenja, se pravi, ta del poskrbi za lipidne sestavine, za sebum, za SPF, za make-up, za vse polutante, ki so lipofilni. Potem pa temu sledi še drugi korak, ki je pa iz vodnega čistila, običajno z detergenti, ampak zelo, zelo blago, ker smo mi prej že v bistvu teta najbolj problematične nečistoče v bistvu že odstranje in v tem drugem koraku se pa potem uporablja ali gel, ali pena, ali micelarna vodica, ali karkol, a ne, ampak zelo, zelo v blagi obliki, torej bolj blaga oblika kot sicer, če ne bi uporabljala dvojnega čiščenja. Ok, se pravi, v prvem koraku odstranimo vse lipofilne snovi na naši koži, v drugem koraku pa vse hidrofilne nečistoče, se pravi, mi se čez dan, mesec čez dan spotimo, tudi čez noč na koncu in seveda tudi razni polutanti iz okolja so delno tudi vodotopni in ta drugi korak poskrbi za to. Zdaj, najbolj osnovno je seveda, sem rekla, olje, lahko so pa to balmi, če samo ponovim, lahko je to balm, lahko je to čistilno maslo, lahko je pa to seveda izdelek in to je meni osebno najljubše, ki ima tudi emulgator noter, zato, da ga potem z vodo neprimerno lažje odstranimo. In tole čistilo, ki si ga bomo pogledali, torej naš olev gel, je seveda sestavljen iz tazga emulgatorja. Ok.
Če uporabljate SPF, če uporabljate make-up, še posebej pudre v tekoči obliki, v tem primeru je dvojna metoda skoraj da nujna, zato ker neka blaga pena ali pa gel za čiščenje ne odstrani vseh teh nečistoč, če tudi ne vidimo, da ostane na koži, ostane na koži. Tako da, mimogrede, ko smo ravno pri tem, a uporabljate ličila, uporabljate make-up, uporabljate pudre ali niti ne? In pa seveda me zanima, v kakšni meri uporabljate SPF zaščito oziroma UVA, UVB zaščito. Samo da vas, da vas spomnim, torej vse tiste, ki ste danes z mano in ki pridno odgovarjate, ste na koncu v žrebu za mesečno recepturo. Ok, jaz sem videla, da se je vmes usulo ogromno enih komentarjev, ki jih nisem uspela prebrati. Vse bom jutri šla čez, če je karkoli bilo v kakšno vprašanje, bom odgovorila. Ampak mislim, da ste bolj kaj ne komentirale, v kakšni meri poznate. Ok, Maja pravi, da se ji zdi, da je njena rutina nekako dvojno čiščenje obraza. Ok, Lenka pravi, da je slišala, ampak ga ne pozna. Martina pravi, da je slišala od mene, ampak da še ne uporablja. Alenka pravi, da še ne uporablja, da ne pozna dvojnega čiščenja. Tatjana pravi, da uporablja, super. Polona pravi, da še ne pozna. Marija pravi, le vodo in kremo vse življenje. Maja pravi, pozna, ampak še ni poskusila. Jana pravi, da je samo slišala, ampak ne pozna. Milena pravi, da je nekaj brala, ampak da je že pozabila, tako da ne pozna. Jerica pravi, da njeno čistilo nima emulgatorja, da ga vedno pretresem pred uporabo, torej pri dvojnem čistilu je tako, ja. Je pa res, da nekatere punce pravijo, da jim dvojno čistilo pušča maščobni filter, a ne, in če koža ni suha, kjer to mogoče paše, je nekaterim to neprijetno. Ok, Alenka pravi, da ne uporablja make-upa, Maja pravi samo make-up za oči z vodoodporno maskaro. Ok, tle se bomo še ustavile in pa malo korektorja pod očmi, nato pa potem SPF. Ok, pridna. Moje čistilno. Aha, Alenka pravi, da. Ali bi potem oleo gel in gel salicilno preveč za odstranitev maščob? Ne, ta dvojna kombinacija dejansko je kombinacija za dvojno čiščenje. Alenka pravi, da uporablja čistila, SPF kremo tudi, pridna. Maja pravi, da ne uporablja pudra, SPF zaščito bolj v poletnem času. Ok, Alenka pravi maskara, senčilo SPF, superca. Jerica pravi, da mora najprej na tečaj za SPF, potem pa mora začeti uporabljati, da gremo v poletje. Res je. Katarina pravi, da odkar posluša nasvete v šepetalkah, torej v našem članstvu, da se trudi skoraj dnevno uporabljati SPF, superca, bravo, pridna. Pudra, ne? Ok, zdaj se je pa toliko komentarjev usulo, da sem vas pa že mačkan zgubila na koncu. Miljana pravi, da uporablja zgolj maskaro od ličil in pa kremo SPF sedaj, ko so bili lepi dnevi. Superca, Irena, SPF po tvojih navodilih sedaj nujno, ostalih ličil ne. Ok, najprej losjon, potem kremo, SPF, zjutraj, zvečer, emulzijo, super. Vida pravi, da uporablja tekoči puder, svoj tekoči puder, odlično, bravo. Z njim tudi blagi SPF, ličile za oči, zato oleo gel z emulgatorjem najbolje deluje in koža potem ni izsušena. Res je tako. Superca, ok, vidim, da ste super pridne, kar se tega tiče. Edino, kaj bi mogoče na tej točki še samo omenila, ker smo zdaj kar veliko o SPF-u govorili, oziroma vidim, da ga kar veliko uporabljate, oziroma nekaterega še ne. Če iščete SPF, če razmišljate o SPF-u, zelo veliko smo govorili že o tem v marsikakšnem Facebook live-u, tudi v kakšnih objavah, v šepetalkah sploh. Toplo, toplo priporočam Oljin webinar. Olje za vas probala, mislim, da več kot 30 različnih krem, od tega je naredila zelo dober izbor 20 krem z zaščitnim faktorjem in UVA in UVB. Preskusila te kreme. By the way, te kreme skupaj so stale več kot 500 evrov, tako da je ogromno, ogromno enega denarja nam prišparalo vsem tistim, ki nismo hotele toliko enih krem poskusati. Namreč glavni izziv kreme z zaščitnim faktorjem je, da mi iščemo kremo, ki bo
primerna za vsak dan. Se pravi, ne to gremo na morje, pa 14 dni uporabljamo, ampak nekaj, kar lahko uporabljamo vsak dan. In to pomeni, da mora biti dovolj elegantna formulacija, da mora biti dovolj prijetno na kožo in ta občutek, ki ga pusti in olje vam v bistvu razloži vse. Ne samo zaščito, se pravi UVA, UVB kakšna je, ker zelo pogosto je poudarek na UVB in to ni tisto, kar mi iščemo. Mi iščemo predvsem UVA zaščito, se pravi zaščito pred fotostaranjem. Potem je pa še povedala, kako hitro se vpije, a pušča film, a ne, a se svetiš, a ne, a je obarvana, a ne, a vaš učke pečejo. Torej vse stvari je obdelala, toplo, toplo priporočam, res kvaliteten webinar. Pa še vse boste zvedle o filtrih, o UV zaščiti, o UV žarkih, res krasen webinar. Ok, zdaj gremo pa na oleogel. Se pravi oleogel kot tip izdelka, da mačkam ga spoznamo, da vidimo, kaj to sploh je in da vidimo, zakaj je tok super fino fajn. Torej, prva zadeva, kaj sploh oleogel je, potem ga bom dala še na roko, da bom pokazala, kako je videti. Torej, oleogel je anhidridni izdelek. Kaj to pomeni? To pomeni, da je brezvodni izdelek oziroma lipidni izdelek, kar pomeni, da vsebuje samo oljne sestavine. In iz tega razloga odlično raztopi UV filtre oziroma odstrani UV filtre in pa tudi make-up, vključno z vodoodpornim make-upom. Tale gel je krasen tudi iz tega razloga, da je narejen s takimi emulgatorji, da ne pečejo učk in lahko uporabljate tudi za očesni make-up. Ravno danes je šla objava ven, si lahko pogledate, je Olja se slikala, ko je imela običajno namazano, se pravi trepalnice, pa senčila in je potem s tem oleogelom odstranjala tudi očesni make-up. Torej, ni samo za po obrazu, je tudi za oči. Druga velika, velika prednost pred drugimi anhidridnimi izdelki, ki jih uporabljamo za kot čistilo v dvofaznem čiščenju, pri dvofaznem čiščenju oziroma kot čistilo pri vseh tistih, ki pazite na lipidno bariero in vam detergenti površinsko aktivne snovi ne ustrezajo, je to, da ima, torej je samo emulgirajoči, kar pomeni, da vsebuje take emulgatorje noter, da ob stiku z vodo v bistvu, oziroma drugače, izdelek ob stiku z vodo nastane emulzija, ki se zelo, zelo enostavno spere s kože. Jaz vam bom pol pokazala, bom dala oleogel, bom dala vodo zraven, da vidite, kaj nastane. Torej, čisto enostavno se spere in glavno ne pušča občutka mastnosti. Veliko punc je reklo, da recimo dvojno čistilo, se pravi tisto, ki je dvofazno čistilo, ja, pred uporabo pretresete, ampak mnoge ste rekle, da čutite, da ostane tisto olje na obrazu, seveda, če čistite z oljem sploh ostane ta občutek na obrazu, medtem ko oleogel je narejen sploh ta receptura, ki ni klasična, ki vsebuje dva emulgatorja noter, je pa prav narejen tako, da vam ne pusti tega mastnega občutka, hkrati pa še vedno ne spira lipidne barijere oziroma jo ščiti, jo zaščiti in je iz tega razloga res krasen. Ne vsebuje detergentov. Torej vse tiste, ki imate oljeno čistilo s salicilno kislino, kljub temu, da je kremno čistilo in v bistvu delno ščiti pred izsuševanjem, še vedno vsebuje detergente, površinsko aktivne snovi in se rahlo peni, medtem, ko oleogel ne vsebuje detergentov in to pomeni, da se ne peni, ampak posledično tudi ne izsušuje lipidne barijere oziroma vaše kože na koncu. Če izvajamo dvojno čiščenje, je ta izdelek, torej to je potem prvi korak dvojnega čiščenja in po tem koraku sledi zelo blago čistilo s površinsko aktivnimi snovmi, ki ga pa nujno speremo. Torej, tudi če uporabljate micelarno vodico, lepo, lepo, lepo prosim, nujno sperati, ker detergenti, ki so v micelarni vodici, absolutno nimajo kaj iskati na naši koži, jih je treba vedno, vedno spirati. Tako da to je prvi korak dvojnega čiščenja. Če delate, izvajate dvojno čiščenje, se pravi pri make-upu oziroma pri SPF zaščiti, potem pa sledi eno blago čistilo in to je med drugim lahko tudi
oljino čistilo s salicilno kislino, se pravi kremno čistilo s salicilno kislino, bomo čist na koncu šle še čez korake, se pravi nege, pa bom tam še enkrat povedala. Prednost oziroma krasna značilnost tega oleo gela oziroma nasplošno oleo gela s tem, da ta je meni sploh fantastičen, ravno zato, ker še dodaten emulgator vsebuje, je to, da ne pušča občutka zategnjenosti in da je koži udobno, se pravi, nimate tistega občutka, o katerem sem prej govorila, da vam vse lipide odstrani, a ne, in iz tega razloga tudi skrbi za zaščitno bariero in pa zelo fajn je zato, ker je primeren za vse tipe kože. Se pravi, jaz imam mastno kožo, pa mi je super, primeren je za suho kožo, primeren je za občutljivo kožo, primeren je za porušeno lipidno bariero, za izsušeno kožo, torej za vse tipe kože je dejansko zadeva primerna, zato ker je tako blaga in blago čiščenje, hkrati temeljito, ampak blago v smislu, da ni agresivno, je pravzaprav tisto, ki ga želimo. Glede na to, da smo zdaj mačkano omenile tipe kože, me zanima, kje ste ve glede tega, se pravi, kakšen tip kože imate, a ste bolj pri mastni koži, a ste bolj pri suhi koži, a ste mogoče imate občutljivo kožo, a mogoče že veste, a je vaša lipidna barijera porušena, imate mogoče težave z izsušenostjo, s kakšnimi preobčutljivostnimi reakcijami, tako da mačkano vidim, kje smo. Mimogrede vas pa seveda še spomnim, da vse tiste, ki ste z mano v živo in ki odgovarjate na moja vprašanja, ste na koncu v žrebu za mesečno recepturo. To je lahko ali tokratni oleo gel za čiščenje obraza ali pa katerakoli druga naša mesečna receptura. Ok, za konec bi želela iti še čez primer rutine, se pravi kozmetične rutine, dnevne rutine, zato da vidite, na kakšen način gradite rutino oziroma kaj vse ne vsebuje. Alenka pravi zelo suha koža, Milena pravi, da njeni koži oljni čistilec bolj paše kot dvofazno čistilo, ki ga je sicer tudi naredila in poskusila, ampak da ima bolj suho in tanko kožo, verjamem, ja, in mislim, da je tudi bolj primeren za tvoj tip kože. Maja pravi, da ima sušeno kožo, Polona pravi suha koža, Katja pravi, sedaj ob koncu zime, mi je šlo, sedaj ob koncu zime precej sušena povrhnica, drugače pa suha, ja, to je najverjetnej porušena lipidna barijera, vsaj delno. Vida pravi nagnjenih občutljivosti, sploh če jo preveč očistim. Ja, se pravi, smo to na začetku povedali, a ne, da čistila so pravzaprav tista, ki najpogosteje porušijo lipidno barijero in tudi z drugimi izdelki jo je potem včasih kar izziv popraviti. Martina pravi bolj suha koža, ni občutljiva, superca. Maja pravi mešana, zrela. Alenka mešana, Maja mešana do mastna, Irena normalna koža, občutljiva na licih, se pravi rdečica, ok. Katarina pravi suho, ker občutljivo, Jerica pravi suho, zato puščam dvofazno čistilo, ker na njej čez noč. Ok, torej v bistvu vidim, da vse sorte, no. Nina pravi, da je koža bolj suha, včasih izsušena občutljiva, da ima na sumu, da je lipidna barijera, tu pa tam štrajka. Ja, zelo, zelo možno, sploh Nina, ker ti imaš kar rada čistila, pardon, ličila in potem je tukaj seveda potrebno čiščenje, mačkam bolj intenzivno, pa tudi seveda že v osnovi vprašanje, koliko je koža, v kakšnem stanju je. Ok, dajmo pogledati primer rutine. Mogoče samo še to sem pozabila povedati. Oleo gel je v bistvu oljni gel. Torej, oleo geli so oljni geli, delani so s posebnimi emulgatorji, torej ne morete kar tako narediti oljnega dela, zahtevajo posebne emulgatorje, ki v bistvu gostijo, torej delajo gele, tvorijo gele, s tem, da ni pa vsak gel toliko fajn, kakor je ta, ker sem že povedala, da ta vsebuje dva emulgatorja, torej emulgator, ki v bistvu tvori gele, to je sukragel, ni nobena skrivnost, torej sukragel je tisti emulgator, ki tvori gele, torej ki dela oleo gele oziroma gel oljne gele, ampak potem je pa dodan še en emulgator noter za to, da se to s kože res dobro spira in ne pušča nobenega tega občutka mastnosti. Alenka pravi, da se je kožo kar precej popravila, superca, da ni več suha, rdeča, občutljiva, odkar uporabljam priporočila in izdelke, ki jih priporočam, mešani predeli. Superca, Alenka, zelo, zelo lepo slišati.
Okay. Torej, dajmo povedati primer rutine. Jaz sem začela zdaj v zadnjih nekih Facebook live-ih, odvisno o čem se pogovarjamo. Mečkan vam daje tudi primere rutine ravno zato, da vidite, kako izdelke uporabljamo zaporedoma, ker sem ugotovila, da imate nekatere še mečkan izzive, tako da se mi je zdelo smiselno, tam, kjer pač se to lepo povezuje z našo tematiko, da tudi to obdelamo. Se pravi, če pogledale bomo jutranjo rutino in pogledale bomo večerno rutino, torej jutranja rutina kot prvi korak je lahko čistilni oleogel za obraz, torej ne glede na tip kože, a imate mastno, suho, občutljivo, torej oleogel gre povsod skozi in to je zjutraj edino čistilo. Zakaj? Zato, ker naša koža čez noč je bila itak je bila zvečer očiščena, torej zjutraj je samo to, kar naša koža izloči, izloči nekaj sebuma, izloči nekaj pota, ker se potimo čez noč, ni pa nekih, bi rekla, takih trdovratnih, a ne, nečistoč na naši koži, tako da samo tole je super in popolnoma zadostuje. Date na kožo, zmešate z vodo, bom pa pokazala, in odstranite, torej splaknete z kože. Naslednja stvar, torej prvi korak je vlaženje, je čiščenje, pardon. Drugi korak je vlaženje, zdaj tukaj lahko uporabljate tonik, o tonikih bomo še govorile v kakšnem prihajajočem Facebook live-u, lahko pa je pa tonik tudi preskočite, odvisno lahko ga uporabljate ali ne, tukaj je veliko debat, a je nujen, a ni nujen, jaz ga zelo rada uporabljam, ampak dejansko v negi ni nujen, če te sestavine pokrijete z ostalimi izdelki. Torej, če uporabljate tonik, pride potem toniziranje. Tretji korak je hidratacija, torej poskrbimo za vlago, torej naša koža vlago nujno potrebuje in na tej točki pridejo kakršnikoli vlažilni serumi. Jaz zelo, zelo priporočam ali hialuronski serum, torej hialuronski serum s hialuronsko kislino. To je tak res za suho, zelo izsušeno kožo, ker je nabit z vlažilci, res nabit z vlažilci. Ali pa moj botox serum, ta serum ima pa noter še niacinamid, se pravi B3, za svetljenje pigmentnih madežev, ima noter izvleček plenike, tako da lahko kombinirate ali eno ali drugo. Okrog učk, če želite posebno nego, vam je Olja naredila krasno recepturo s kofeinom, torej krema za okrog oči s kofeinom. Se pravi, to je zdaj vlaženje. Ali vzamete olin gel s hialuronsko kislino, tiste, ki že imate recepture, ali pa tiste, ki bi želele svojo nego še dodatno obogatiti, ali vzamete botox serum, se pravi, ki ima niacinamid, izvleček plenike, pa skrbite še za hiperpigmentacije in pa za okrog učk imate kremo s kofeinom, se pravi, proti podočnjakom, proti zabuhlosti in tako naprej in proti gubicam seveda. Potem pa sledi bolj hranilna nega, se pravi, tukaj smo skrbeli za vlago, zdaj pa potrebujemo emulzijo, ki bo dajala tudi maščobe. Tukaj uporabljate svojo najljubšo kremo, torej tisto, ki vam ustreza. Tiste, ki imate suho kožo, vam toplo ali pa izsušeno kožo s porušeno lipidno barjero, vam priporočam našo luksuzno kremo s ceramidi, s tem, da sem že v prejšnjem, pa mogoče v predprejšnjem celo Facebook live-u podarila, da jo lahko poleti malo zmanjšate masla, ker je kar neki masel noter, zmanjšate masla ali pa jih nadomestite z olji, zato da je malenkost lažja. Oziroma tiste, ki imate mastno kožo in vam ni ta občutek bolj bogatosti, čeprav da se razumemo, luksuzna krema s ceramidi se zelo lepo vpije, ni težka na koži, ampak je pa bogata v smislu sestavin, a ne, ima olja, ima masla, ima ceramide noter. Tiste, ki pa imate mastno kožo in imate rade ta občutek, da date nekaj gor, pa imate rade občutek, da niste ničesar nanesle, ve pa lahko vzamete, to je pa tinin. Tinina receptura je pa brezoljni fluid z niacinamidom, vitaminom C pa salicilno kislino. Se pravi, da vam še mečkan pore, če imate kaj por razširjenih pa kakšnih komedončkov, vam še to sanira.
drugače pa antioksidativni, predvsem pa brezoljni. Tako da brezoljni fluid je v bistvu zelo, zelo lahek in ko ga nanesete, imate res zelo hiter občutek, da ni ničesar več gor. Maja pravi, da je krema s ceramidi super. Druga Maja pravi, da je botox serum danes naredila superca. In da še en tonik, pa da 2-3 izdelke imaš v planu, superca. Miljana pravi, da ima kar oba seruma, se pravi, predvidevam, da hialuronski pa botox, se v bistvu nista ali, oba se lahko uporablja, ali pa bom povedala še večerno nego, tudi takrat se lahko uporablja, ne? Tako da jaz uporabljam enega zjutraj, enega zvečer. Ampak kot alternativo lahko dam, glede na to, kaj ste že kupile ali pa kaj bi želele, a ne, ker mi je jasno, da vse ne gre, pač povem, kako se lahko sestavite. Ok, in pa potem toplo priporočam SPF zaščito. Torej vse tiste, ki skrbite proti fotostaranju, ki skrbite za anti-age nego, ki ne želite hiperpigmentacij, torej nujna je SPF zaščita skozi celo leto, ne samo zdole, ko bojo lepi meseci, ker je to v bistvu najboljša anti-age nega, kar je imate. Dejansko nobeni izdelki ne morejo sanirati škode, ki jo naredimo z UV žarki, tako da... Ja, Jerica pravi, da uporablja botox serum in pa kremo s ceramidi. Super, Jerica, to je zelo, zelo lepa kombinacija. Super, kar se tiče učinkovin in vse, tako da krasno, samo še za čistilo poskrbeti, pa po možnosti za SPF, pa smo zmagale. Torej, to je bila jutranja nega. Torej, samo ponovim, oleogel za čiščenje, ne glede na tip kože, ker je za vse primerno. Potem date nekaj vlažilnega, potem date nekaj hranilnega, torej neko kremo in pa na koncu SPF. Potem imamo pa večerno nego, torej v tem primeru imamo pa ponovno oleogel kot prvi korak čiščenja, a ne še posebej, če smo SPF uporabljali ali pa če make-up uporabljate in pa potem kot drugi korak uporabite neko drugo še čistilo, ki je pa na vodni osnovi, se pravi vsebuje detergente. Recimo krasno je oljino čistilo, se pravi kremno čistilo s salicilno kislino, zato ker oleogel vam bo zaščitil preprečil, da se izsuši lipidna barjera oziroma da jo porušimo, da se koža ne izsuši, potem imate pa še kremno čistilo, ki tudi pravzaprav ne izsušuje, ampak še vedno pa ima detergente noter, zato da odstranimo še vse, kar je vodotopnega. Oziroma lahko poljubno peno za obraz, gel za obraz, za čiščenje obraza, micelarna vodica, samo dajte poskrbeti, da je zelo blago, ker veste, že uporablja eno čistilo, to čistilo bo raztopilo vse nečistoče, ki so lipofilne in potem potrebujete samo še nekaj, kar bo odstranilo vodotopne nečistoče z naše kože. Ok, torej pomembno je, da imamo čistila, ki ne rušijo lipidne barijere, o tem smo govorili na začetku. Potem pa ponovno, jaz vedno poskrbim za vlago, jaz uporabljam vlažilne serume in zjutraj in zvečer, samo da vas spomnim, vlaga oziroma navlažena koža je predpogoj, da katerekoli aktivne učinkovine dejansko prodirajo v našo kožo. Kar pomeni, če vi želite kakršnokoli aktivno nego, to pomeni, ali za hiperpigmentacije, ali za akne, ali za gubice, ali za povešeno kožo, za bildanje kolagena, karkoli. Ko govorimo o kozmeceutikih, ko govorimo o aktivnih učinkovinah, je nujno, da je naša koža najprej res dobro navlažena. Tako da jaz uporabljam vlažilne serume in zjutraj in zvečer. Enega imam za zjutraj, enega imam za zvečer, kukar mi paše, kukar mi ustreza, kukar si zamislim, ampak nujno pa uporabljam. In potem še spet ponovno čez pač neko kremo. Zadnjič smo imele, se pravi, to je bilo pred prejšnji Facebook Live, smo imele oljino krasno kremo s kislinsko kremo, se pravi z glikolno kislino pa bakučiolom, krasna receptura, ki vam res naredi gladko kožo. Se pravi, glikolna kislina poskrbi za eksfoliacijo, se pravi za nežno luščenje, ne v smislu, da bi se to res videlo, ampak v smislu, da zjutraj, ko se zbudite po parih dneh, imate tako baby face kožo na obrazu, a ne? Hkrati imamo noter bakučiol, ki je krasen, oboje skupaj
pa še skrbi in za hiperpigmentacije in za boljše stanje kože, torej tako res krasna receptura, seveda pa lahko tudi katerokoli drugo kremo po želji. Jaz, kadar čutim, da mi mačkam barijera hoče ponagajati, kar je min grede včasih odvisno tudi od naših hormončkov. Pri ženskah si dam potem tisto mojo kremo, se pravi luksuzna krema s ceramidi, a ne, ker pač so ceramidi tisti, ki res pomagajo. Tako da, evo, v glavnem, takole približno je sestavljena lahko nega. To je samo en od primerov, da se razumemo, ampak samo da ponovim, nujno je čistilo, tonik je opcijski, potem poskrbimo za vlago, torej nek vlažilni serum damo gor in pa potem kremo. Torej to je in zjutraj in zvečer, s tem, da imejte samo v mislih, jutranja nega oziroma dnevna nega vsebuje na koncu še SPF zaščitni faktor, večerna nega in mora imeti nekoliko bolj intenzivno čiščenje, zato da SPF odstranimo in make-up in vse, kar se je čez dan nabralo na našem obrazu. In pa razlika je še v tem, to sem že večkrat povedala, pa še večkrat bom, ker se mi zdi pomembno. Zjutraj skrbimo bolj za antioksidativno nego, za vlaženje, še toliko bolj, zvečer pa skrbimo za regeneracijo. Kar pomeni, da čez noč uporabljamo, recimo v kremo damo ali pa v serum ali pa karkoli uporabljate, date sestavine, ki regenerirajo našo kožo, ki obnavljajo našo kožo, naprimer bakučiol, naprimer glikolna kislina, naprimer nekaj, kar res poskrbi za to, da se čez noč naša koža obnovi in pa običajno večerna nega vsebuje nekoliko več maščob. Se pravi, zvečer damo več maščob, damo tudi fitesterole, zraven damo ceramide in skrbimo čez noč za lipidno barijero. Tudi serum, če ga bomo dali ven kot mesečno recepturo, barijerni serum bo namenjen večerni negi, zato da se koža čez noč res regenerira. Torej, po dnevi bolj antioksidativna nega, vlaženje, zvečer pa obnova, pa seveda zjutraj še SPF, zvečer pa potem obnova, regeneracija in pa en kup krasnih aktivnih učinkovin. Ok, zdaj smo pa še do tega, da vam jaz tole pokažem. Jaz upam, da se bo v redu videlo. Aha, samo da preberem še tole. Torej, Martina sprašuje, ali je razlika, če so ceramidi v hidratantnem serumu ali v kremi. Kot prvo ni vseeno, katere ceramide uporabljaš, ker ceramidov je veliko. Meni osebno se boljše obnesejo v kremi, ampak tebi je glavno, da, veš, če imaš ti zelo porušeno lipidno barijero, potem si dej recimo v nek serum, ki ga daš čez dan, si dej ceramide in v večerno nego si dej ceramide. A ne? Jaz mislim, da bo ena od, zdaj razmišljam, ne vem, če ravno v kratkem, ker zdaj so bolj te poletne tematike prihajajo, ampak s ceramidi se bomo še ukvarjale, zato ker so zelo, zelo pomembna sestavina in bomo tam mačkam bolj razglabljale, ker ceramido, kot sem omenila, je veliko in je pomembno, katere se uporablja in ni vse en, katere se da v katere izdelke. No. Tako da zdaj ne bi, zato da ne bom predolga. Za ta trenutek ti bom rekla, ti si naredi tisto, kar izdeluješ, pomembno je samo, da ceramide imaš, pa bomo potem prišle na to tematiko v enem od naslednjem Facebook live-u, pa bom tam na dolgo in široko vse pojasnila. Vida pravi, da uporablja vlažilne serume z dodatnimi učinkovinami, naprimer vitamini, antioksidanti, superca. Kremo s ceramidi, fitosteroli, odlično, to je res una top kombinacija, samo še poskrbimo, da so res ta prave maščobne kisline, predvsem recimo linolna, pa alfa, gama, linolenska, to je potem res uno top za našo kožo in pa razmišlja še o toniku. Tukaj smo tako, recimo Tina, naša Tina, ona ne uporablja tonikov, oziroma skoraj da ne uporablja tonikov, jaz pa pač brez tonika ne moram. Meni se zdi, da enostavno v serum in v kremo mi ne uspe dati vseh tistih aktivnih učinkovin, ki jih želim, in potem pač enostavno si jih dam še v tonik, s tem, da meni je tonik res krasen. A ne, ko si umijam obraz, je tonik tisto, s čimer se popršim in mi da res en tak zelo prijeten občutek na koži in potem dam kremo čez in mi je to res top. Ampak resnično je ta korak je edini, ki je tako opcijski in je pravzaprav odvisno, a te sestavine pokrijemo z ostalimi koraki ali jih pač ne. A ne? In tudi seveda je odvisno od tega, kaj si želimo od nege. Ok,
Maja pravi, tonik je najmanj zahteven za uporabo. Ja, res je. Ko ga lahko samo popršiš na obraz in je res enostavno. Ja, točno to. S tem, da je pa tako, a ne, tonik je lahko zelo enostaven, oziroma marsikakšna ženska uporablja na mesto tonika samo hidrolat. To ni čista pravna tonik, to je pač hidrolat, a ne? S tem, da... Aha, Vide pravi, da samo zato, da bi vključevala belinal. Ja, absolutno. Ja, torej, se pravim, a ne, da jaz uporabljam tonik ponavadi zato, ker enostavno mi zmanjka vse učinkovine aktivne, ki bi jih želela v nego dati, mi zmanjka. A ne, zmanjka mi prostora v izdelkih, ki jih imam, zato dodam še tonik. Miljena pravi, da ima tudi zelo rada tonik. Ja, se pravim, to je pač odvisno. Hotela sem samo še to reči, da tonik je lahko zelo enostaven, skoraj da lahko samo uporabite samo hidrolat, pa mogoče date, ne vem, kakšen vloživc noter. Lahko so pa toniki ravno tako zelo kompleksni, pač moji toniki so zelo kompleksni, ravno tako vsebujejo 10-15 sestavin, a ne? In Alenka pravi, da ko se enkrat navadiš, ker ne moreš brez njega, ja, se strinjam. Pri meni je tako, pač jaz ga ne zamenjam, jaz ga ne dam stran, meni je pač en, mislim, ne moram reči, kateri izdelek mi je najljubši, ampak pač meni pa še zraven in nekako brez njega ne gre, a ne. Miljena pravi, da doda še betain, glicerol, kašen izvleček, superca, a ne, točno to. V glavnem, Nina je dala danes eno zelo fajn idejo in to je, da nam manjka v mesečnih recepturah še kakšen tonik. Jaz vem, da so toniki lahko enostavni izdelki in zato tudi ga nisem še dala v mesečno recepturo, ampak na drugi strani mislim pa, da bi bilo super, da naredim eno mesečno recepturo s tonikom, zato ker moji toniki so res bogati in jaz v njih natlačam vse, kar mi zmanjka, predvsem v kremi v hladni fazi, ker vemo, da je hladna faza zelo mehna, a ne, lahko pri kremi in potem natlačemo ta bogi tonik revež mora nositi po 15 sestavin, ampak meni so vrhunski, res. Tako da, ja, jaz mislim, da bo prišel čas, ko bomo tudi kakšno mesečno recepturo na to temo naredile. Ok, da vam pokažem še tole, se pravi, zdaj jaz mislim, da se tukaj le mačkan slabo vidi, bom dala bližji, ampak ne vem, koliko bo tole se izostrilo. V glavnem tako mačkan so mehurčki noter, drugače pa to je, kot sem omenila, je oljni gel, a ne, oleogel. Takole bom, jaz upam, da se bo tole videli. Se vidi, se pravi, odvisno je seveda od pumpice točno, kakšno imate, jaz bom mačkan več dala, se pravi, prosojanje, tak, ne vem, če se vidi, ampak to nič ne polzi, ja, zdaj se slabo vidi, ne, ker je pač taka struktura, torej nič ne polzi, je kompaktno, ostane na koži, prosojen, prozoren gelček, transparenten gel, seveda ga lahko tudi obarvate, če želite, ne, ampak takole je videti. Potem pa poanta je, a ne, se pravi, aha, na kakšen način uporabljate oleogel? Se pravi, ve, vzamete oleogel, date ga na, jaz ga najlažje mi je na roko, lahko ga dajo direktno na obraz, ampak jaz ga dam na roko in potem s krožnimi gibi se v bistvu to umasira v obraz, a ne? Torej, vzemte si čas, zato ker je pomembno, da se res čez celoten obraz še posebej, ker če imate SPF gor, če imate make-up gor, to je tisto, kar potrebuje nekoliko več časa, da se, dejmo reči, temu raztopi v tem našemu oleogelu, a ne? Vida pravi, da je krasen videti. Ja, res je zelo simpatičen in struktura je taka lušna, kompaktna in sam gel je, meni je fantastičen, tudi un občutek na koži, ki ga da. Se pravi, to masiramo v celoten obraz s krožnimi gibi, potem pa z mlačno vodo sperete. In kaj se zgodi, ko dodate vodo? Jaz ne vem, če sem, jaz bom dala tole mačkam bolj na sredino roke. Vidim, da sem dala tle preveč na stran. Kaj se zgodi, ko ve, dodate vodo zraven? Torej, tale naš gel se bo, jaz upam, da se to vidi. Ja, se vidi. Torej, nastala je, zdaj že malo teče, nastala je emulzija. Vidimo, se pravi, iz gela, transparentnega gela je nastala emulzija, se pravi, to je v bistvu taka, niti ne moram reči, da je to občutek kreme, zato ker je bolj lahkotno, ampak kukor dodamo mi vodo, se to v tako mleko
spremeni in to je potem tisto, kar se izredno enostavno z naše kože spere. Ker če imate V-oln anhidridno čistilo, naprimer čistilni balm, to pomeni, da dejansko z maščobami čistite obraz. In tudi, če potem uporabite vodo, vemo, da maščoba in voda se ne mešata, kar pomeni, da ta občutek na koži ostaja. Ne? Maja pravi, o, zanimivo, Lenka pravi, super. Miljena pravi, da veliko bolj zgleda kot moj, da je bolj kompakten, to je odvisno od tega, od recepture seveda, pa od tega, od načina dela. Zdaj, Miljena, če imaš prav to recepturo, potem se je lahko, da si prehitro dodajala olja zraven sukragela, to je ključni korak, tako kot je Olja napisala v opisu. Alenka pravi super, Jerica pravi super zgleda. Ok, se pravi, ko dodamo me vodo zraven, se to spremeni v emulzijo, v tako občutek nekak tazga mleka in to se čist enostavno spere z vodo. Se pravi, jaz samo vzamem mlačno vodo in to gre vse dol. Tako da ni nobenega izziva tukaj pri speranju, ker če ve, recimo čistite kožo najprej z oljem, je tisto olje potem kar mal izziv dobiti dol, vsekakor ne gre samo z vodo. A ne, kar ostane na koži. Zdaj lahko vam ta občutek ustreza, odvisno od vašega tipa kože. Če imate pa bolj mastno kožo, pri nas to sploh ne gre čez. Pa tudi marsikakšna, ki ima mešano kožo ali pa suho kožo, pravi, da je ta občutek, da ostane olje na koži, ne ustreza. Ne? Tako da v bistvu prednost tega olja gelčka je točno v tem, da v taki obliki je v obliki oljnega gela. Videli ste, da je tak precej kompakten, torej to se ne razleze, to ostane v kupčku, a ne? Tako da se zelo enostavno, nič ne povzi po obrazu, zelo, zelo enostavno se nanese čez cel obraz in pa potem zelo, zelo lepo, se pravi, se doda vodo, se spremeni v emulzijo, v tako mleko in se zelo, zelo enostavno z vode spere. Miljana pravi, da ne, da nima te recepture, da dela s sukragelom. Ja, mogoče nisi dala dovolj sukragela ali pa pri mešanju, da ti mogoče, da prehitro dodajaš olja. Ker tudi, če je naša olja, tukaj imamo včasih kar malo izzive razlagati, torej naša olja, ko je delala recepturo, je sicer uporablja sukragel, sukragel AOF, ampak še drug emulgator, zato da se bolj spere. Ampak to ne vpliva na kompaktnost. Tudi, če ti narediš samo s sukragelom, mora, če ga daš dovolj, pa če pravilen postopek izvedeš, mora biti na koncu kompakten gel. To pride tak konkreten gel, se pravi, ko ga stisneš, a pa ko ga zajamaš, recimo, kar ostane na žlički, ni da bi spolzel dol. Dobro, če ga obrneš, bo slej kaprej padel, ker ni tok, a ne da bi se držal. Ampak mora biti, tako da ali imaš premalo sukragela, ali pa pri postopku ti mogoče kaj, se pravi, prehiter si olja dodajala in v tem primeru nekako, kaj bi bil ta pravi izraz, utekočini se, no? Ne rata kompakten gel, ne rata taka kompaktna struktura in to je problem pri mešanju. Se pravi, mešati je treba konstantno, po kapljicah se dodaja olja še posebej na začetku. A ne, še posebej na začetku je to ključno in če ga tukaj svalimo, če tukaj preveč dodamo, se pravi malo tako v curku, da gre, je to že preveč in v bistvu sukragel nima časa, da bi zgeliral to. Miljana pravi, da hvala, da malo muči tale sukragel. Jaz mislim poskusi tako, zelo pomembno je, tudi tiste, ki ste kupili recepturo ali pa jo boste, imate zelo natančna navodila, zelo, zelo pomembno je, da dodajate olja k sukragelu in ne kontra in da dodajate po kapljicah. To ne pomeni počasi v smislu malo, pa mešate malo, pa mešate. To pomeni po kapljicah, kar pomeni, da bo nekaj časa trajalo, ampak to je ključno za to, da izdelek na koncu nastane. Maja sprašuje, a je treba te sestavine mešati ročno, lahko meša z našim mini mešalcem, lahko se meša tudi na elektriko, ampak je pomembno, da je, se pravi, recimo palični mešalnik ni ok, tako da mora biti metlica. A ne, metlica bo šla skozi, medtem ko palični mešalnik zaradi strižnih sil v bistvu bo razbil in ta gel ne bo lepo ratil. Tako da, če imaš metlico, mislim, da tisto, če misliš tisto, ko smo skupinsko v šepetalkah, a ne, v članstvu naročale, tist mini, ki sam meša, jaz sicer s tistim nisem poskusila, ampak jaz mislim, da bi šlo. Ker ima metlico,
Sicer nekoliko hitreje meša, ampak jaz mislim, da to ne bi smel biti problem. Drugače pa, če ne drugače, lahko poskusite tudi s kuhinjskim mešalcem. Zdaj, dobro, jaz imam za kozmetiko vse ločeno, čisto zaradi higiene, a ne da je za zihar. Ampak tudi s kuhinjskim mešalcem lahko pa date samo eno metlico, se pravi ne dve metlici, a ne un ročni mešalnik, ampak eno metlico pustite gor in s tistim mešate. Ravno tako je v redu, da ne mešate na roke, če vam je to ljubše, palični mešalnik pa odpade, palični mešalnik pa ni ok. Ok, drage moje, wow, danes smo bile celo mačkan hitrejše kot običajno. Torej, me je veselilo, da smo bile spet skupaj. Jaz bom vaše komentarje še vse pregledala, če je bilo kaj tazga, da mi je ušlo, da so bila kakšna vprašanja. Drugače pa me je veselilo, da smo bile spet skupaj. Lepo, lepo se imejte, tako kot kar vedno vam želim en prav lep večer. Lepo ustvarjajte, seveda. Drugače pa, samo da vas spomnim, torej do jutri lahko še izkoristite 10% popusta na našo mesečno recepturo, torej tole, oleo gel, čistilni oleo gel za obraz. Za to namenjeno okence, se pravi prav za kodo za popust, napišete čista 10, torej skupaj z velikimi in do jutri lahko izkoristite popust. Katja pravi, da hvala in da je kar prepričal tale oleo gel. Meni je krasen. Jaz sem presenečena, pa sem prej že uporabljala oleo gele s sukragelom, ampak tale receptura mi je pa fantastična. Jaz mislim, da je to in da bom zdaj uporabljala to. Res. To najboljše čistilo, kar sem ga kdaj imela, mi je tole. Tako da, drage moje, lepo, lepo se imejte. Lepo se je bilo družiti z vami. Maja pravi samo še eno vprašanje. Maja, povej. Meni ni problema, jaz komot počakam. Druga Maja pravi, da bo poskusila. Spet prva Maja sprašuje, kako je s čiščenjem oči, isto kot obraz. Zdaj tako, tale oleo gel se lahko uporablja tudi na učkah, zato ker nima površinsko aktivnih snovi, torej detergentov, ker detergenti so tisti, ki v očeh pečejo in tudi dražijo sluznico. Tole ne. A ne? Ravno zato, ker je oljno čistilo v osnovi, tako da s tem komot pucaš tudi učke, tudi maskaro, tudi senčilo. Drugače pa, če imaš pa običajno čistilo, se pravi neko peno za čiščenje, gel za čiščenje, micelarno vodico in tako naprej, v tem primeru ti pa svetujem, da oči čistiš, ne vem, jaz jih običajno v tem primeru čistim z emulzijo, se pravi, dam na vatko, s tem očistim, potem pa preostanek obraza pa z nekim čistilom, ki ima površinsko aktivne snovi in bi učke sicer dražilo. Medtem ko tale pa ni problematičen in lih pravim, lih danes mislim, da ob 6:30 je šla ven objava, ki lahko pogledate, ker prav olja, trije učki so gor, a ne, torej all in makeup, potem, ko si je namazala s tem čistilom in potem, ko je sprala dol, tako da to čistilo je primerno tudi za očesni makeup, zato ker ne draži sluznice, ker ne vsebuje površinsko aktivnih snovi, se pravi detergentov in je v bistvu nedražilno tudi za učke, tako da je tako all in one dejansko zadeva, a ne. Ok, tudi Alenka pravi, da ga bo začela uporabljati, Martina pravi hvala za informacije, Maja pravi poišče objavo, ok. Drage moje, torej lepo, lepo, da smo bile spet skupaj. Jaz vam želim tako kot kar vedno en lep, prijeten večer in sigurno se vidimo spet kmalu. Lepo se imejte, en topel objem in ljubčka. Čau, čau!